Intimno, ekskluzivno. Požar report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke, gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar report. Danes je z nami bivši politik in bivši menedžer Igor Bavčo. Pozdravljen, Igor. Dobro večer. Včeraj si imel pritožbeno sejo senata, drži, ne? Ja, v tej tvoji zadevi, ne? Ki se vleče na sodišču zdaj že nekaj časa. Kakšen je občutek zdaj, potem, ko si to malo prespal? Občutek je dober, zaradi tega, ker včeraj smo nekako skoncentrirano strani obrambe predstavili vse argumente za to sodbo. Tudi poročevalec sodnik je zelo korektno predstavil celotno zadevo, vse dileme, ki se s tem v zvezi pojavljajo. Zelo jasno je bilo, da te ključne očitki, ki zadevajo to sodbo in pravzaprav pravijo, da smo mi od samega začetka vedeli, da bo cena delnic naraščala, da smo na začetku vedeli, kakšen bo izplen in tako naprej. Vse to je bilo zelo argumentirano ovrženo. Tudi druge navedbe. Se argumentirano ovrženo na včerajšnji seji? Na včerajšnji seji, seveda. Mislim, tudi strani pritožbe, ki je zelo strani, bom rekel, zagovornikov nas štirih, ki je bilo zelo dobro pripravljeno in tudi sam računam na to, da bomo uspeli na koncu, da bo senat višjega sodišča to sodbo razveljavil. Je pa zanimivo, ne, zdaj, da se ne samo v primeru, tvojem primeru, pa primeru Boška Šrota, ne, to, kar je bilo pač včeraj, da se zdaj sodišče, ne, višje sodišče vedno več odloča za te tako ne javne seje, ne, pritožbene seje. Tega včasih ni bilo, ne, veliko. Zdaj pa postaja to praksa. A se ti zdi recimo z vidika tebe kot obdolženega to dobro, da je ta javna predstavitev ali javna seja ali ne? Mi smo celo predlagali, da bi sodišče razpisalo obravnavo, ker so se vmes pojavili nekateri novi argumenti v naš prid, predvsem po knjigi Dušana Mohorka, ki je bila tudi na Požar reportu zelo izdatno predstavljena. Tudi potem, ko so nekateri drugi predstavili nove argumente, ne nazadnje sta išli dve pomembni sodbi Ustavnega sodišča in Evropskega sodišča, ena, ki zadeva, bo rekel, dokumente, ki niso zakonske narave. V tem našem primeru je namreč sodnica uporabila nek kodeks finančnih poslovanj kot razlog za obsodilno sodbo Bošku Šrotu za prekršitev oziroma za to, da je kršil zakon v zvezi z kot dober gospodar. Na drugi strani Evropsko sodišče, ki je zavrnilo hranjenje podatkov o telekomunikacijah in komunikacijskih kontaktih ljudi, kar je zdaj določeno, da lahko dve leti hranijo in tako naprej. Vse te stvari smo predložili in po mojem mnenju je dobro, da se višje sodišče odloča za javno sejo. Še bolje bi bilo, če bi se odločilo tudi za izpeljavo glavne obravnave. To bi pričakoval posebej v zadevah, ki so komplicirane in kjer se poskuša uiti, bom rekel, nekemu linču medijev, ki so v preteklosti tako, bom rekel, goreče pravzaprav zahtevali neke obsodilne sodbe in tudi v politiki je bilo vsako šno sojene, vsaka razprava spremljena pravzaprav z nekimi pričakovanji obračuna s tajkuni in tako naprej, kot da za nas, ki smo bili takrat predmet takih obtožb, ne veljajo nobene zakone, da je preprosto potrebno obsoditi par ljudi v Sloveniji in da bo zadeva rešena. No, sedaj to sem te vprašal, ker vem, da si se v preteklosti večkrat pritožval čisto tako na medijski linč, ne? Ali je potem dobro, da se dogajajo še recimo tudi v tej inštanci potem javne obravnave, ne? Ta medijski prostor je bil zame v veliki meri zaprt in ta neposreden bom rekel, neposredno vprašanje, neposredno po obravnavah so vendarle dali možnost, da sem nekaj v kamero povedal. Res je, da je bilo velikokrat to predrugačeno, skrajšeno in tako naprej. Ampak, ja, montirano, ja. Ampak vseeno je bilo pa seveda zelo težko v javnosti obrazložiti nekatere vprašanja, ki so jih novinari po eni strani zaradi svoje površnosti in zaradi, bom rekel, kar obsojene vse poprek interpretirali po svoje, po drugi strani pa tudi uredniki temu niso dajali oziroma našim možnostim veliko prostora za to, da bi lahko kaj povedali. Ampak to me zanima, zakaj misliš, da si prišel v situacijo, ne? Dobro, vse to lahko je tvoja subjektivna ocena, ampak zakaj misliš, da si prišel v situacijo, da se je medijski prostor zate zaprl? V kakšnem smislu, mislim, kako si to občutil? Ker se, recimo za poprečnega gledalca, ne, ali pa tistega, ki spremlja medije, si bil veliko v medijih, ne? Ne, predvsem so me dali veliko v medije.
trenutku potem, ko je Zoran Janković vložil ovadbo in šel medijem razložiti in to, kdaj bom zaprt, kdaj bom obsojen, zakaj bom obsojen in tako naprej, so mediji poprijeli, bom rekel, ta političen pol, ki obvladuje velik del teh medijev, je seveda tukaj odigral svojo vlogo in je v veliki meri ustvaril določen pritisk na sodišče. V tej obsodilni sodbi je to evidentno. Tukaj je toliko procesnih, materialno pravnih in drugih napak, da tega ni mogoče drugače razumeti. In jaz sem razumel ta pritisk in ta medijski, da se je ta medijski prostor zaprl ravno o tem, ker je bilo toliko enih površnosti. Jaz sem imel opravka z demantiji, ki so bili smešni. Mene so vmes naredili za predsednika nadzornega sveta Ljubljanske banke. Bom rekel, in to, ko je enkrat lansirano, ti dobro veš. Da je to zelo težko z nekimi demantiji ovreč, bom rekel, ta občutek. Tako da ta medijski prostor bi zame definitivno zaprt in je še vedno. Ampak vidim, si v enem intervjuju, ki si jih imel, ne, zdaj v zadnji, mislim, da pol leta, če se ne motim, si to izjavil za spletni portal Siol, ne, da obstaja, da med ljudmi obstaja prepričanje, da si ti obsojen, bil obsojen zaradi tega, ker ne bi potopil Istrabenz. Ne. Ja. Ampak resnično, jaz tudi, ko se pogovarjam, ko bi rekel, z običajnimi ljudmi, imajo to predstavo, da si ti obsojen zaradi Istrabenza. Pa nisi zaradi tega, ne? Ne. Istrabenz je seveda zašel z težave finančne, ki jih uspešno rešuje. Njegova podjetja delajo, noben od delavcev ni bil odpuščen, nobeno podjetje ni šlo v stečaj, nihče nikoli ni bil prikrajšan ne za plačo, ne za prispevek. Vseh tistih 5000 delavcev, ki jih je Istrabenz zaposloval in jih zaposlil v času, ko sem bil tam, iz 1900 smo prišli na 5000 zaposlenih, ima danes delo. Lastniki so seveda marsikje drugje, ne, drugi, ne no, pa nekaj hčerinskih podjetij ste podali potem. Tako ne? Je. Ampak občutek je bil ves čas v tem stampedu, v tem bitki medijski, da se meni sodi zaradi Istrabenza, ker seveda nikakor ni res. Meni sodijo zato, ker se mi očitajo, da sem imel opcijske pogodbe oziroma določena upravičenja, pri katerih sem konec oziroma začetku leta 2007 vedel, kakšna bo cena konec tega leta. Ker je seveda smešno, ker so vsi sodni izvedenci zanikali, ker je jasno izpričala tudi vrsta prič na tem sodnem procesu. Tu se je pravzaprav jasno pokazalo, da gre za povsem normalno poslovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti, da gre za neko gospodarsko dejavnost, ki sploh ni in ne bi smela biti predmet pregona po uradni dolžnosti, ampak tožilec Kozina se je na to spravil. Začel je neko sveto vojno proti tajkunom. Izdatno, bom rekel, tudi po glavnih obravnavah oziroma po obravnavah komentiral to s posebno političnimi izrazi, čež da gre za sojenje lažnim elitam, čež da gre za to, da je denar odtekal tujino, kar sploh ni res. Priredil si je vrsto medijskih nastopov, kjer je pravzaprav poskušal na nek način se pokazati kot rešitelj. Ne, obenem pa seveda žrtvovati kar tako povprek nekaj teh primerov, za katere se kasneje in zdaj seveda izkazuje, zakaj v resnici gre. No, zdaj, Kozina, pač, koliko se recimo jaz opazujem, se mi zdi, da je začel si graditi nek status, ne, ki jih imajo, recimo, kot jih vidimo recimo, v teh v tožilcih, recimo, ne vem, v Veliki Britaniji, zlasti v Združenih državah Amerike, ne, ta medijski status tožilca, ki se kasneje odloči recimo, za stop v politiko. Imaš občutek, da je poskušal Kozina igrati pri nas takšno vlogo, zelo da jo poskuša igrati? No? Ne vem, ali bo on vstopil v politiko. Ta imidž, ki si ga gradi, je bolj podoben, bom rekel, našem sosedem italijanskem prostoru, kjer smo imeli nekaj podobnih akcij. Tudi ne zanikam, da ni potrebno se boriti zoper gospodarski kriminal, korupcijo in ne pravim, da tega ni. Mislim pa, da izkoriščanje, bom rekel, nekega uradnega položaja tožilca, ki poskuša seveda, po mojem mnenju se to pri tem tožilcu vidi, zelo površno, iz našega primera to lahko zelo argumentirano trdim, predstavljati nekatere stvari, ki so tipičen primer gospodarske pobude, svobode gospodarskega odločanja, me spominja na čas in na primerjave ne z drugimi demokracijami, ampak z našim bivšim sistemom, ko je šlo za kaznivo dejanje oškodovanja družbene lastnine in ko je pravzaprav politika vsakokrat določala
da je potrebno obračunati z določenim delom tehnokratov, gospodarstvenikov in tako naprej. In tukaj je ta paralela se mi zdi bistveno bolj primerljiva, kot pa ga primerjati z Angleži. V Angliji je sodstvo, bom rekel, bi si upal trditi, bistveno bolj neodvisno od politike, kot je pri nas. Nisem mislil v kontekstu odvisnosti od politike, ampak v kontekstu teh medijskih nastopov. Ne? Ja, dobro, seveda. Ti medijski nastopi, včasih je politika, in se je tudi pri nas tako, bom rekel, zgodba s tekuni se je začela iz zagovorniškega odra v parlamentu in potem se je nadaljevala, bom rekel, v nekem izrazoslovju, ki tudi uradnikov pravosodnega sistema, čeprav danes tekunstvo ni nikjer opredeljeno, bom rekel, nobenem kazenskem zakonu, to je čisto floskulo, kot je bila včasih floskula tehnokrat, anarcho-liberalec in tako naprej. Ne samo flosko, da stala je psovka, ne? Tud, tako ne? Je, psovka ja. In seveda, ki te je koštala službe, prostosti, svobode in tako naprej. Dobro, se vrnemo v temu takoj po oglasi. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot, pogovarjamo se z Igorjem Bavčarjem. Igor, ti si bil na prvi stopni, si bil obsojen na približno 7 let zapora, ne? Na 7 let. In na vrnitev 21 milijonov evrov, ne? Ja. To se sliši se strašno, ne? Za navadnega smrtnika. Mm-hmm. Povej mi, kakšen je občutek, no? Kakšen je občutek, ko ti sodnik izreče, recimo, takšno sodbo? Ja, ni prijeten. Ni prijeten. Predvsem pa je to občutek, prvič prepričan v svoj prav in v to, da pravica vendarle obstaja, to lažje sprejmeš, kot če bi v resnici se počutil kriv, jaz nisem kriv. Bil sem po krivem obsojen in sem nedolžen v tem primeru in to je seveda toliko lažje prenesti. In mislim, da jaz sem se pripravljen boriti do konca in to dokazati in sem prepričan, da bom to tudi dokazal. Z tega stališča mislim, da je imela več zadrege sodnica kot jaz. Ampak vezimo zasebno pa to, se moraš na nek način se pa vendarle zasebno je stvar sprijazniti, ne, z odločitvijo, skrajno naporna zaradi družine, prijateljev, okolice in tako naprej in ob tem medijskem pritisku, ki je enormen, seveda te stvari niso enostavne. Res pa je, da nisem prvič temu izpostavljen, na tak način morda ne, ampak v času tega svojega zadnjega življenja, da tako rečem, od konca 80-ih let sem bil nekajkrat na tem, da sem bil ogrožen, bom rekel, tudi povsem fizično, če hoče življenjsko, ne samo, bom rekel, kar se tiče moje prostosti in svobode. Tako da sem... Kaj zdaj nisi, ne, verjetno fizično ogrožen? Ja, upam, da ne. Ne. Ja, upaš, da ne. Ja. Upam, da ne, ne. Čeprav, bom rekel, glede na to, s kom in kako se je cela ta zadeva začela in da sem dobil to ovadbo neposredno potem, ko je bil iz Merkatorja zamenjan Zoran Janković in kaj se je vse takrat govorilo, da bo on naredil s temi, ki ga izdajo in ki ga ne marajo. Ne vem, če ni tudi to, bom rekel, lahko nek recidiv ali pa bom rekel nek vpliv nekega področja, za katerega se nam je zdelo, da je zavedoma izginilo. Ampak takrat, ko je Janković vložil vadbo, ne, in napovedal, ne, sojene ja. Tebi, oziroma tvojo obsodbo, ne, a si takrat to vzel, kako bi rekel, čisto resno, si to je malo kot možno opcijo, da se bodo njegove besede vsaj veliki meri uresničile? Ja, sem. Ker če se jaz pa spomnim, on to povedal in novinarki, ne, pred televizijsko kamero, ne. On je povedal... Mislim, to povedal na Pop TV in novinarki, ja. On je povedal to dvema gospodarstvenikoma na sprejemu na Ljubljanskem gradu. Aha, ampak jaz govorim... Snemala ga je pa kamera Pop TV-a. In on je tem rekel, Bavčar bo obsojen. Zdaj se sam še to čaka, da bo zamenjan, potem bo neposlepo, bo takoj začela... In to on je rekel v času, ko je imel naraščajočo politično moč. Takrat, ja, on je takrat pravzaprav to rekel kot župan. Takrat se je definitivno začela ta njegova velika kampanja. To je bilo tih preden so vse te tete in strici prišli na magistrate in tako naprej in ko je bila ta njegova podpora zelo velika, njemu je uspel v razmeroma kratkem času zelo velik politični met, postal je najmočnejša parlamentarna stranka, to seveda ni zanemarljiva stvar. V njegovem razumevanju politike, funkcioniranja družbe in tako naprej je to, da nekoga ovadeš in da potem dosežeš preko vpliva, ki ga imaš v politiki, tudi obsodilno sodbo, verjetno nekaj zanga zelo sprejemljivega, razumljivega in celo povsem normalnega, zaradi tega nikoli nisem podceneval tega. Ampak zdaj, recimo, zdaj praktično nisi aktiv ne v politiki, pa ne v gospodarstvu, ne?
Kaj zdaj ti recimo počneš, ko, čez dan bi šlo, čisto tačno banalno vprašanje, ampak kaj se ti recimo, kaj se, s čim se ukvarjaš? Še vedno osvetujem določenim družbam, predvsem zunaj, ne doma, vendar bistveno manj. Se pa deluje, delaš, mislim, posluješ, kako bi rekel. Da, ja. Bom rekel, samo delno. A je to poslovna skrivnost, komu osvetuješ? Ne, ni poslovna skrivnost, ampak tega ne bi razkrival. Na področju energetike občasno kaj svetujem. Sicer pa sem uredil si status samostojnega podjetnika z veliko težavo, ker sem še vedno v sporu z davčno službo. Nisem mogel odpreti žiro računa, transakcijskega računa v Sloveniji, ker bi moraš imeti plačane davke, če hočeš odpreti žiro račun. Tudi, če bi hotel za svojo gospodarsko dejavnost, recimo v primeru, če zgubim ta spor z davčno, z Dursom, plačati svoje davke mi ne pustijo, da bi odprl svoje podjetje in tako naprej. Ne? Tukaj, ker moraš seveda davke poravnati. Drugače pa mi veliko časa vzame prav ta sodna zadeva, tukaj je cela vrsta opravil in to je to. Spod tu zdaj, kako bi rekel, znotraj tega procesa imaš tudi neko svojo pobudo, ne? Ne prepuščaš vse samo odvetnikom. Ne, tukaj poskušamo seveda tudi z angažiranjem posameznih svetovalcev in tako naprej, seveda priti do določenih pravnih mnenj in strokovnih mnenj, ki so bila predvsem na tej prvi stopni zelo pomembna. Tukaj je vloženo kar nekaj tega napora, zato da bi dokazali svoj prav. Uh-huh. Ampak zdaj recimo, če pogledamo nazaj Istrabenz, ne? Pa če pustimo zdaj v strani tvojo prejšnjo, oziroma predprejšnjo bolično karjero, ne? Dokler nisi vstopil v ta poslovni svet, kaj bi recimo zdaj drugače naredil kot prvi človek, ali pa predsednik uprave Istrabenza? A bi naredil kaj drugače, recimo, da se ne bi znašel zdaj v tej situaciji, kot si se? Veliko stvari. Veliko stvari. Seveda. Sam gospodarske krize nisem predvidel. Praktično, glede zdaj sem bral eno zelo zanimivo knjigo enega Avstralca, ki je citiral enega Nizozemca, Bezemerja, ki je v svetovnem merilu našel 12 ljudi, ki so predvideli ekonomsko krizo. 12 ekonomistov. Ti so morali izpolniti določene pogoje. Morali so ne samo napovedati neke, bom rekel, nepremičninske mehurje, tele balone in tako naprej, ampak so morali tudi razložiti, zakaj. Ne? No in tam je postavljeno eno zelo zanimivo tezo, pravi, da je neoklasična ekonomija ni videla te krize zato, ker je videla finančni sistem, on je naredil to primerjavo z avtomobilskim motorjem, kot olje, ki omogoča funkcioniranje tega motorja, ne pa kot bencin, ki ga poganja. In finančni holding, kakršen je bil Istrabenz, je bil tipičen produkt enega tranzicijskega, sicer neuspelega obdobja, in je seveda vsi finančni holdingi so bili narejeni takrat na način, da so ustvarjali dobiček in rezultate na koncu, ko so prodajali svoje naložbe, vmes pa so jih z dobrimi programi banke izdatno financirale. To danes vsi bančniki, ki pričajo pred parlamentarno komisijo, zelo jasno povedo, da ni bil noben problem tega financirati. Kaj bi naredil drugače? Prvič, do konca bi se boril za to, da bi lahko nekatere naložbe, ki mi jih je UVK prepovedal prodati, kot je bil Mercator recimo prodal. Če bi mi takrat lahko prodali tudi drug paket Mercatorja, bi Istrabenz ne imel nobenih finančnih težav z pokrivanjem kreditov. Nadalje, verjetno bi že takrat za bistveno višjo ceno prodal drugo Okolinsko in bi se skoncentriral na energetiko. Ne, kot sem se tudi sicer nameraval, kajti ko je Lukoil napovedal vstop v Petrol, mi je bilo jasno, da če se mi ne bomo znašli za isto mizo v tem energetskem razdelitvi pogače, bo Istrabenz padel. Padel je zato, ker smo šli v Petrol, ker je Petrolova delnica padla skoraj 70% in Istrabenz je imel takrat 200 milijonov izgube. Verjetno bi, glede na to, da sam se nisem pogajal z bankami, nisem sam najel nobenega kredita, imel sem finančnike, ki so za to skrbeli, verjetno bi poskrbel za to, da bi imel druge finančnike danes. Ne vem, ta hipotetična vprašanja ni mogoče drugače odgovoriti, kot zdaj odgovarjam. Ne?
Ampak z tega vidika sem seveda odgovoren, da vseh teh stvari nisem predvidel. Pej, ker si omenil energetiko pa Petrol, ne? Vidim, da si se zdaj zapletil v eno časopisno polemiko, ne? Z stricem tedanjega predsednika uprave Petrola Marka Križanovskega, Božom Dimnikom. Res je, Božo Dimnik je... Ampak je precej, na trenutke je bila ta polemika, koliko sem pač spel prebrati, precej ostra, no, zdaj se pa malo umirila, ne? Vidim, oziroma se umirja. Jaz sem jo končal, Božo Dimnik je povsem napačno interpretiral nekatere dogodke, me obtožil za to, da sem hotel zamenjati nadzorni svet oziroma ukint nadzorni svet, narediti enotiran sistem upravljanja, ker je v bistvu njegov nečak predlagal in tako naprej in tako naprej. In da smo kupovali delnico Petrola tudi po 100% višji ceni, ker ni res in tako naprej. To, te stvari sem mu pojasnil. Ja, ampak bi pa vseeno, ne, mogoče, jaz ne, ampak res spet hipotetično, ne, če bi pa takrat ostal v politiki, ne, pa ne bi šel recimo v Istrabenz, bi pa zdaj verjetno bil še v politiki, ne. Kot kaže, ne, pa recimo. Ne? Zdaj, ta generacija, ki ti pripadaš, je še vedno v politiki. Istrabenz je naredil nekaj zelo velikih stvari. Če pogledava slovensko ekonomijo, bova videla, da pravzaprav nekih večjih sistemov, pomembnih podjetij, novih v resnici ni nastalo. Ali pa zelo malo. V času tranzicije, to se strelim. V času tranzicije. V resnici so se veliki sistemi prerazbijali, kot pa gradili. Po eni strani zaradi načina privatizacije, ker je vsak hotel svoj vrtiček in so vse te tozde nekaterih velikih sistemov razbili, recimo tudi v gradbeništvu si imel Gradis, ki je bil izjemno propulzivan, imel velik toz, vse to šlo na mečkene dele. Mi smo v resnici v Istrabenzu bili edini, ki smo združili dve podjetje Akotacije, Drogo in Kolinsko. To je danes druga največja prehrambena firma v jugovzhodni Evropi, centralni jugovzhodni Evropi. Mi smo imeli eno popolnoma novo firmo, ki je kot je Geni, z zelo velikim ambicioznim načrtom vstopa v centralno Evropo. Mi smo šli takoj do Bavarske, Avstrije, s trgovanjem z električno energijo. Danes je to podjetje v, ne vem, 20-ih, 25-ih, če ne 30-ih državah, z enim obratom, enim prihodkom, čez pol milijarde in tako naprej. Mi smo takrat imeli tudi druge načrte. Recimo to, da smo se lotili Kempinskega, ni bilo vprašanje Kempinskega samega, ampak destinacije Portorož. Obnove hotelov, narediti, bom rekel, neki višji standard na tem področju. Na področju plinov smo bili eni redkih, ki smo šli z akvizicijami tudi na jugovzhod. Se pravi, ta ambicija, da bi slovenska podjetja gradila in bila motor nekega združevanja na trgih jugovzhodne centralne Evrope, je bila v Istrabenzu ves čas prisotna. In banke so to pripoznale in so te stvari podpirale. Kadri, sredstva, ki smo jih v to vlagali, so iz družbe, ki sem jo sprejel leta 2002, ki je imela 1200 zaposlenih in okoli 25 firm, na koncu naredila družbo, ki je imela čez 70 podjetij in 5000 zaposlenih. In ponavljam, vse te družbe delajo. Nobena od teh družb ni šla. Neki start-upov, en start-up nam ni uspel, to je bil ta OpenAd, kjer smo hoteli, to je bila tudi edina družba, ki je bila po mojem mnenju v Sloveniji kdaj predstavljena na eni strani v Financial Timesa, kjer smo želeli pravzaprav z sedežem v Londonu, s spletnim trgovanjem oziroma s spletnim oglaševanjem in ponujanjem oglaševalskih storitev in reklamnih storitev pravzaprav podpreti na ta način. To je bilo, jaz mislim, da bi celo uspeli, če me ne bi prepričali, da naj ne prodamo, jaz sem bil za to, da prej prodamo to zadevo, da prej dobimo nekega večjega svetovnega partnera, enostavno se na tem svetovnem parketu nismo znašli. Ali bi bil še, če takrat ne bi šel, ne vem, če bi bil še v politiki, ker politika me ni več animirala. Prvič, nisem mi dalo po odhodu Drnovška prepirati v LDS-u. Bilo je pa evidentno, da bi se moral spopasti takrat z ambicijami Gregorja Golobiča in Toneta Ropa. Te moči in volje takrat enostavno nisem imel in sprejel sem povabilo, ki sem ga takrat dobil, da gremo v Istrabenz. No pa če ti kaj laska, ne, po tvojem odhodu iz Istrabenza, oziroma če ti lahko to laska, no, po tvojem odhodu iz Istrabenza so šefi, pa šefi, direktori Istrabenza popolnoma anonimne osebe, ne, primerjavi s tabo, ne. Nihče zdaj praktično razen mogoče ozir poslovnik, kako ne pozna, kdo je zdaj prvi človek Istrabenza. Ne? Zdaj je to drugače. Zdaj je to drugače, ja. Zdaj tudi ne obvladujejo Istrabenza šefi, ki tam formalno sedijo. Ampak, aha, kdo pa ga obvladuje? Ja, mislim, da lastniki. Ta trenutek je, mislim, da zelo jasno, da je to prej
pod domeno Kranjske Save, ki postaja vse večji lastnik. Mimo grede, srednji menedžment v Drugi Kolinski pravi, da so Hrvati odlični lastniki, so zadovoljni z njimi. Me veseli, če je to tako. Imaš ti kakšne drugačne informacije? Ne. Ne. No. Zadnje, ko sem se pogovarjal, so mi to povedali. Ne? Ja. Poglej, ampak bil je ne, takrat po pacu, potem, ko je Tone Rob izgubil volitve, ne? Ne? Takrat je bila možnost, ne? Vse tako se je zdelo, da se ti ponovno vrneš v politiko. Ne? Nekateri poznavalci pravijo, se bo spomnil takrat, ne, ko je bil Rob v odhajanju, da če bi takrat ti dal nek znak, ne? Bi zlahka postal novi predsednik LDS-a in se na veliko vrnil v politiko. A to drži? Če slovensko gospodarstvo ni bilo popolnoma... To je bilo pol leta 2004, ne? Ja, če slovensko gospodarstvo ni bilo popolnoma pripravljeno na krizo svetovno, ki je prišlo, je pa slovenska politika bila še toliko manj. In še danes se kaže, bom rekel, odsotnost radikalnejših reform kot ključen razlog, zakaj kriza v Sloveniji traja toliko dolgo časa. Razumem, pa takrat je bil kongres na Brdu, se bo spomnil, ne? Takrat se dobro spominjam. Ti si prišel tja in si imel izjemno velik aplavz, ne? Vse je bil primerjavi za to, da je to mrlopom, ne? Ja, to je bil tudi čas, ko se je Istrabenz spenjal in meni takrat na misel ni prišlo, da bi se takrat ponovno podal v te politične vode. Zalogaj je bil z tega vidika, po mojem mnenju, tudi bistveno večji. Istrabenz je kljub vsemu obstal, ta podjetja delajo, LDS danes ne obstaja več. To je res, ja. Čeprav imaš še predsednika, ne? Ne vem, ni odstopil zdaj, se oni sploh niso šli na evropske volitve. Niso šli na evropske volitve, ampak predsednika še imajo, pa en kup dolgov imajo, ne, finančnih. Verjetno tudi tega ne veva, kdo je ta predsednik. To ne Andrlič. A to ne Andrlič? To ne Andrlič je zdaj predsednik, ampak niso šli na evropske volitve in zdaj, tako bi rekel, ja, praktično ne obstajajo. Ja. Ampak videl sem v tem intervjuju, ki sem ga prej omenil, takrat decembra, mislim, da je bil na Siolu, si rekel, ne, te politiko spremljaš, te srbijo prsti, te zanimljajo. Ne, sem imel tudi ponudbe, sem v tem času imel več ponudb. V katerem času? V času, ko sem bil v Istrabenzu, sem imel več ponud za to, da se vrnem v politiko. Pa, lahko rečeva eno, recimo, pa zadnjo. Ena, ta je že bila. Ta se je stalno ponavljala. Ta se je stalno ponavljala. V LDS-u je to, bom rekel, en del ljudi, ki je neprestano, bom rekel, čutil tudi to. Tudi nekatere nove pobude. Zanimivo, da je Šoltes prišel k meni, ko sem bil še v Istrabenzu, ko je bil še predsednik računskega sodišča, predem je bil ustanovljen za res. Imenovačo za to, če se pridružim neki stranki, ki bo nastala in tako naprej. Mišljen je bil pa zaresa kako? Ja, domneval sem, da je, glede na to, da potem ni nastalo nič v zvezi z njim, to je bil zares, potem je zares v resnici. Dobro, ampak zdaj pa je Šoltes resno vstopil v politiko, ne? Vidim, no, da ampak, je zdaj to... pa, kaj, zdaj pa ni prišel k tebi popolno bolj, tako? Ne, zdaj pa ni prišel. Ne, zdaj pa ni prišel. Tako zdaj pa šel prav, se je najavil, prišel v Koper, se je k meni v pisarno. In sem me prav zanimal, zakaj bi nekdo z računskega sodišča zaželil, me najprej malo zaskrbilo. Potem sem pa videl, da gre za v bistvu neko politično novačenje. In si zavrnil? Ja, seveda. Kako pa ocenjuješ, zdaj, ker smo ravno pri Šoltesu, kako ocenjuješ zdaj njega, recimo, tako ad personam? Je on osebnost za politiko, zdaj v hipu je dobil 10-15% glasov, ne? Mu pripisujejo. Jaz mislim, da ga je zelo dobro ocenil Bojan Korsika, kot tudi Mira Cerarja. Ne vem, če ima on v resnici neko karizmo, da bi lahko. Če se poskušam spomniti njegovih izjav pred in po evropskih volitvah, bi težko ponovil en njegov stavek. Se strinjam, ja. Noč ni bilo kaj za zgodovino. Ne morem reči, da je... Pa se si človek niti ne želi za zgodovino. Že dobro bi bilo, če bi za današnjo rabo lahko nekaj porabil, ampak ne vidim. Enostavno ne čutim v njem nekega naboja, neke moči, in se bojim, da brez nekega zaledja, tudi medijske podpore, ki je izjemna, po mojem mnenju, njega res promovirajo, ne bi dosegel tega. Ne. Obenem pa seveda zaradi razočaranja z nekim polom levo od sredine, ki je v tem času se soočal glavno s problemi samim sabo in tako naprej. In to je, Šoltes so omogočilo, da je dobil teh 10%. Čeprav se bojim, da bo to premalo za to, da bi se lahko zavihtel resno v neko bitko na državno-zborske volitve. Je pa to svojevrsten fenomen, ne, te slovenske politične scene, ne, da recimo se pojavijo neki ljudje od nekod, neki obrazi, ki so sicer tako, bom rekel, v javnosti znani, brez da predstavijo, nima niti imena svoje stranke, nimajo niti kaj šele program stranke, ampak kar, bom rekel, naenkrat ne, figurirajo tako v zelo velikih odstotkih. Ne. To je res. Res je pa tudi to, da Šoltesa nekako grejejo na tej ponovi politični že 2-3 leta.
On, njegovo ime se je pojavljalo v različnih krizah že prej. Prav tako ime Mira Cerarja, njega so ne na zadnje enkrat že imeli pred letom, letom pa pol kot kandidata za mandatarja. Tako da te stvari niso kar od včeraj. Niso nova imena v tem smislu. Ne, niso to nova imena, očitno ne, ne. Ampak ta politični spomin Slovencev je zelo kratek in ta medijski prostor zelo hitro zapolni. Bom rekel nek občutek, da je pa to res nekaj novega. Če pa tudi v Italiji ne, se da na hitro prodeti na politično sceno. Ja, res je. Ampak tam je gibanje, stranka, pet zvezdic. Ne? Ja, ampak tudi to je že kar nekaj časa prisotno in kot zdaj le vidim na evropskih volitvah je drugo. Mislim, da je doseglo drugo mesto. Mene bolj preseneča, da je Renzi tako hitro osvojil 40% na teh volitvah. Čeprav je res, ne, to mi pravijo ljudje iz Italije, s katerimi se pogovarjam, da je njemu uspelo tako rekoč se dotakniti vsakega Italijana z tem, da jim govori, da jim je pri plačah prihrano 80 evrov zaradi spremenjene davčne politike in dajatov in tako naprej. In če politik uspe, bom rekel, se dotakniti vsakogar z nekim vprašanjem, je to seveda ogromna. No, ti odstotki, ki jih je Renzi dosegel, to me da proti tem odstotkom poželjivo gleda, ne? Ja. Njegova kolegica Alenka Bratušek, ne? Slišim. Mislim, da ona bo imela veliko težav s tem, da bo pojasnila, kako je teh 80 evrov vzela vsakemu. Dobro, se vrnemo k temu takoj po glasih oglasih. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot, pogovarjamo se z Igorjem Bavčarjem. Zdaj, končala sva, začela sva Alenko Bratušek, ampak vse bi se nekaj vrnil na Mira Cerarja, ker sva prej se pogovarjala okoli Mira Cerarja in Igorja Šoltesa. A se ti zdi na ključe, da je Miro Cerar zdaj v zadnjih nekaj dnevih izrazito podarja, da je globoko veren in da hodi v cirkev? A to počne? To počne, ja. On je že sicer prej večkrat omenil, da je veren, ampak zdaj je začel pa to, zdaj pa pravil besedo globoko veren. Kaj, to, kaj, ne, kaj bi recimo to lahko pomenilo? To je pomenilo, da išče nek prazen prostor, ki ga je svoj čas zapolnjevala Državljanska lista, ki je na nek način skušala poseči v tist del volilnega telesa, ki praktično ni bil klasično lev desen, ampak je na nek način brala neko sredinsko pot. To je človek, ki je spremljal Janšo praktično v celotni njegovi karieri, kot je bil Gregor Virant, potem prestopi v nek liberalen del, obenem ohranja še, bom rekel, te reminiscence na to svoje koketiranje z desnico. In tako naprej, mislim, da Miro Cerar tudi sicer poudarja, da mu ta delitev na leve in desne v Sloveniji ne ustreza, oziroma da je to umetno ustvarjeno in tako naprej. Gotovo, bom rekel, skušano s temi sporočili nagovoriti ta del volilnega telesa, ki je po mojem mnenju v resnici potencialno lahko večji, kot je sicer. Jaz sem sam liberalec, da tako rečem, nekako sebe razumem v tem liberalnem polu. Ne, in se mi zdi, da je več ljudi, ampak to gotovo me pri tem ne pritrjujejo, bom rekel, nekaj rezultati volitev, anket in tako naprej, ampak bolj bom rekel, neko okolje, nek milije, v katerem se gibam in ki podobno razmišlja kot jaz, ampak mislim pa, da Miro Cerar tu upravičeno lahko računa na en del volivcev, ki je. Obenem je pa, po mojem mnenju, glede na ta pedigre njegove stranke, ljudi, ki mu pomagajo pri tem, pa je to en del, bom rekel, bivše LDS, ki je po svoje imela te liberalne ambicije, ampak hkrati tudi bistveno bolj jasno se opredeljevala vedno od sredine levo. Ja, ampak pa nas je liberalce tako ali tako uvršča avtomatično levico, ne? Za razliko od liberalcev v zahodni Evropi. Ne? Tako da je prav nenavaden, da pa nas ne more nastati, ne? Neka, kako bi rekel, desno-sredinska liberalna stranka. Ne? Ne. To, kar bi recimo Janez Šuštaršič, ne? Ja. Lahko bil nek profil. Janez Šuštaršič bi lahko bil. On bi lahko bil. Vse druge stranke pa, ki so tudi se imele za liberalne, ne nazadnje tudi naša liberalna demokracija, je v odločilnih trenutkih vedno imela, bom rekel, prej ta lev pridih, kot pa nek sredinski ali pa desni. Drnovšek je bil tist, ki si je z veliko muko prizadeval, da bi vlekel stranko proti sredini ali celo proti desnici. Pa mu seveda ni uspevalo. V ključnih stvareh je ta, bom rekel, ortodoksni del teh liberalcev vedno znal potegniti barko v stran. Drnovšek, a je bil v teh, ko bi rekel, vaših pogovorih, ne? V teh ožjih, pa je bil on levičar ali je bil on liberalec? On je bil liberalec.
To se je čutilo, upazilo, videlo. Ja, moje videnje Drnovška je bilo. Bil pa seveda skrajni pragmatik. In, Samo si se imel veliko težav, ne, teh za temi tako nevim mnenjskimi voditelji. On je imel veliko težav, ampak hkrati tudi neko udobno pozicijo. In recimo on ni bil za neke radikalnejše reforme nikoli. Slogan Zgodba o uspehu je v veliki meri doprinesel k temu, da se nam je zdelo, da je vse v redu. In da v resnici nekih večjih reform ni potrebnih. In zato je tudi velika odgovornost vladavine LDS-a, da te radikalnejše reforme in nas, ki smo bili noter, da s temi radikalnejšimi reformami nismo uspeli. To je bil tudi eden od osnov za spopadanje znotraj liberalne demokracije. Jaz sem recimo leta 2000 predlagal, da bi Kat in Sod vodili zunanji profesionalni družbi za upravljanje, tuji. Tujci? Tujci, ja. Ker se mi je zdelo, da če bi država to zelo jasno... Še predno smo se včlanili v Evropsko unijo. Predno, ja. Predno. To je bilo pred volitvami leta 2000, ko je LDS premočno zmagala. Tudi nisem mogel nekjer objaviti tega svojega teksta. Na koncu mi je uspelo na 50. strani gospodarskega vesnika. Takrat sem bil deležen velike kritike znotraj. Ne Drnovškove, ampak drugih, da je to, da se s tem prepuščamo gospodarstvo. Hočem povedati, da v odnosu do gospodarstva, do neke svobodne gospodarske pobude, tudi liberalna demokracija ni bila drugačna. Kot recimo zdaj, kako bi rekel, levica? Je zdaj levica, ki, bom rekel, se oklepa teh državnih jasli, koliko je le mogoče. Čeprav je to nekaj, kar je v nekem prevladujočem nasprotovanju Slovencev, kakršnem okoli lastniku, domačemu, tujemu, državnemu, pravzaprav niti ni tako komplicirano. Prej si omenil, za hip si omenil Gregorja Viranta, ne? On je takrat štartal pred leti in pol, ne? Ker na volitvah 2011 je štartal v bistvu z nekih desno-sredinskih pozicij. Ne? Ja. Imel je približno 26-27% podpore. To je res, ja. Zdaj, trenutno je končal na 1%. To je fascinanten dosežek pravzaprav, ne? Za politika v tako kratkem obdobju. Ob tem, da je bil vmes predsednik parlamenta, eden od ključnih ministrov, eden od ključnih liderov, recimo vlade, kako lahko padeš? Je bil tudi predsednik parlamenta? Jaz sem že pozabil. Nekaj časa je bil, ja. Ja, ja, nekaj časa je bil predsednik države. V času Janševe vlade, ne? Aha, točno, je bil predsednik državnega zbora, ja. In potem je odstopil in je postal minister. Ampak hočem reči, ne, to je izjemen dosežek, ne? Pod narekovaj, ne? Za tako kratko obdobje. Res je. To je nekaj obratna zgodba, kot je recimo dosegel Borut Pahor, ki je tako kot Feniks ustal, ki je praktično bil predsednik vlade, parlamenta, predsednik države, evropski poslanec. Vse, kar je mogoče. Vse, ne? Kar je mogoče. Ja. To je v bistvu fantastična karijera. Res, ja. Res je. Čeprav malo se spekljaš zdaj. Ne? Pahor je poznan že od samega začetka. In je zanimivo, pa bom rekel, bolj zanimivo je to, da mu to volilno telo daje, kot to, da je on to dosegel. On je izjemno ponosen, vse to mi je večkrat rekel, ne, da te je leta 92 v Novi Gorici premagal na volitvah. Oziroma, dobil je več glasov kot ti, ko je kandidiral za poslanca. Tako ne? Je, jaz sem takrat kandidiral v demokratski stranki in sem dobil 8%, on je dobil več. Zanimivo pa je, da me je pred volitvami prosil, da se umaknem iz njegovega volilnega. No, to pa nisem vedel, ja, to pa nisem vedel, pa v glavnem ponosen na ta rezultat, glede to, da si ti bil med 8. In sem rekel, da ne morem in mi ni zameril. Glede na to, da si bil med 8 osvojitelji, ne? Ja, mi smo takrat praktično 8 osvojitelji izgubili volitve naslednje. Vsi. Janša, jaz. Praktično Demosova ekipa je v veliki meri pogorela. Kaj se pa zdaj dogaja z vami 8 osvojitelji? V glavnem nam sodijo. Ampak imamo še 3 minute, še imamo do konca. Ja, v glavnem nam sodijo, mislim, da tudi zaradi tega. To je resna ocena? To je resna ocena, Janši definitivno. Janši definitivno to, kar se je zgodilo z sodbo Patrije, ob tem, kar bom rekel zelo eminentni pravniki povedo in tudi kar sami na koncu vidimo, je seveda evidentno, da ni moglo biti drugače. Da to ni drugače, kot je. Tudi v tem mojem primeru gre za političen proces, ne nazadnje gre za Čevjanković z jasnimi napovedmi in tako naprej. Tako da, v veliki meri se to dogaja, to na trku. Pa povej mi, kako je mogoče leta 2014, 2013, 2012, ne, znotraj Evropske unije, ne, vendarle nismo Ukrajina, ne, operativno voditi politične procese znotraj celotnega sistema pravosodja. Kako je to mogoče? Torej, zgodbe o bom rekel, nekih personalnih unijah, ki v Sloveniji obvladujejo različne podsisteme, smo že brali, poslušali, gledali. In ko gledaš te stvari, se resno vprašaš, kako, kdo pravzaprav v resnici vodi to državo. Marsikdaj se jaz tudi sam to vprašam. A ti verjameš v to vodenje?
od države s strani strico iz ozadja? V veliki meri, tako bom rekel, ne verjamem vsakemu medijskemu zapisu desnega tiska o tem, da se je nekdo zjutraj zbudil pa ukazal, da se nekomu. Verjamem pa, da je recimo enem Mitju Meršolu, ki je bil 30 let, bom rekel, ki je poročal SDV-ju, ni potrebno nič naročati. On ve. On točno ve, kam gre barka in na kateri strani mora on veslati. A se je Demo Pereno tudi zdaj odločil, ko je ostal v taboru Alenke Bratušek in ni prestopil zelo do Jankovića? Figurativno, govorim, bom rekel, hočem povedati, da je ko nekdo, bom rekel, v nekem svojem življenju toliko časa služi v enem določenem sistemu in ko je en sestavni del tega sistema, njemu ni treba posebej naročati ali pa mu zjutraj poslušati, kaj misli njegov šef ali kaj podobno. Tukaj je, bom rekel, ta inercija tega sistema je izjemno močna. No, v medijih se temu reče samo cenzura, ne? Ja, seveda, tega je veliko, ne nazadnje, se o tem veliko piše. Poleg, zdaj smo pri koncu daj, ampak zdaj, ko smo govorili pri stricih ozadja, bi te spomnil samo še na en stavek v knjigi pokojnega Slivnika. Ne? Se verjetno veš, kaj te bom vprašal, ne? V njegovi knjigi Kučanov klan. Ne? On je tam na koncu knjige navedel tebe, ne? Kot enega od možnih kandidatov za naslednika Milana Kučana v tej državi. To so bila leta nazaj, ne? To so bila leta nazaj. Jaz mislim, da je moje razumevanje političnega prostora nekaj popolnoma drugega, kot to, in kakor to razume in počne Milan Kučan, tako da v nobenem primeru ne morem biti njegov naslednik. Mislim, da je seveda ta primerjava, Slivnik je bil izjemno duhovit človek, krasen sogovornik, tako da so veliko krat govorila o teh vprašanjih. On me je nenazadnje uvek uvečal v tisti knjigi tudi z enim manj slavnim stavkom, ki se je zgodil neposredno po napadu Jugoslovanske armade. Tako je, ja. Ne, tako da to razumem bolj kot šala. Zakletvico eno, kako ne? Ja, res je. Zakletvico, ampak tisti je pa zgodovinski stavek, ne? Tisti pa res bilo, ja. Za razliko od Šolcesovih izjav je tisto zgodovinski stavek, ne? To je res in Slivnik je bil takrat na zvezi z mano, ker me je spraševal po telefonu, kaj se dogaja. Jaz sem imel pa na drugi strani Beznika. Mislim, da je bil Beznik v Trzinu. Slivnikova knjiga o tebi je šla, ne? Napisali sta dve novinarki Financ, ne? Se spomniš, ne? Se spomniš. Da boš pa ti napisal svojo knjigo? Ja, mislim, da bi bil že čas, nekateri mi to izdatno prigovarjajo. Gradiva imam dovolj, spominov tudi. Seveda to ne bo knjiga, ki bo pisana po naročilu, kot sta to pisali novinarki Financ. Mislim pa, da imam marsikaj zanimivega za povedati. Uvedo, jaz se prijavim za založnika, ne? Ja, Igor, najlepša hvala, da si prišel oddajo, upam, da se bo na sodišču dobro izteklo, ne? Hvala. Če pa odtajal bo še nekaj časa, verjetno, ne? Verjetno. Kdaj bo sodba? Ne vem, tega nihče ne ve, sodbo dobimo, sodišče se bo najprej odločilo, ali bo razpisalo obravnavo. Če bo to storila, bo to še nekaj časa trajalo. Dobro. Zdaj, gledalke in gledalci, to je bilo zdane vse, vidimo se prihodi dnevno v istem času in ne pozabite, ker je Bojan tudi požar. Hvala. Hvala.